kot na književni del. Zato lahko spremljamo pojav, da je pouku jezika v srednjih šolah namenjeno manj časa kot pouku književnosti. Predvsem na gimnazijah z najboljšimi dijaki so hitro ugotovili, da se da jezikovne vsebine skrčiti na minimalni čas, pa vseeno zelo uspešno upraviti maturo. In to je vodilo v to, da so v praksi neumetnostnim besedilom pri pouku na splošno posveča manj časa, kot je predvideno in kot bi bilo potrebno, kar je konec koncev zdaj tudi empirično potrjeno. To celo, mislim, da kar dvakrat. Vzporedno s tem so nas doletela družbena omrežja, ki so predvsem pri mladih način komunikacije bistveno spremenila. Mladi namreč pišejo več, kot so kadarkoli v zgodovini Slovencov, da nimo pisali. Ampak večinoma ne pišejo v knjižnem jeziku, ampak v pogovornem jeziku. Po družbenih omrežjih se namreč večinoma pogovarjajo tako, da pišejo. S tem ni nič narobe. Pa ima pa tak pisni pogovor jezik vsem druge zakonitosti kot pisni knjižni jezik. Poenostavljeno povedano, znašli smo se v novem obdobju, ko učenci in dijaki še dodatno pisno utrjujejo jezikovno rabo, ki je za knjižni jezik neustrezna ali manj ustrezna. Torej, manj časa, kot je predvideno, kot je predpisano, konec koncev, namenjamo jezikovnemu pouku, zato ker se to splača, zunanje okoliščine pa nas zahtevajo dodatne vloge. Elektronska komunikacija je še posebej v zadnjih letih tudi bistveno zamajala sistem besedilnih vrst, ki jih poučujemo pri pouku v srednji šoli. Obravnavo neelektronskih, neumetnostnih besedil si tako dijaki, še posebej najboljši, vse težje usmislijo in jo večkrat dojemajo kot ločeno od realnega življenja. V realnem življenju so namreč besedilne vrste največkrat zelo, zelo mešane. Na zaslon sem dal, da nimo svoj jutranji mail direktorju, ki je zlepen iz treh besedilnih vrst v štirih postavih. Vse to je spremljala še nesrečna okoliščina, da v zadnjih desetletjih nismo imeli nobene šolske slovnice, ki bi lahko služila kot neki merodajen okvir za pouk slovničnih vsebin pri jezikovnem pouku slovenščine v osnovni in srednji šoli. In to je sovpadlo z željo, da bi pouk slovničnih vsebin čim bolj naslonili na opazovanje realnih besedil. In ta želja pa je pri učencih v osnovni šoli in dijakih na srednji šoli precej zamajala hkrati predstavo o slovničnem sistemu kot neki zaključeni celoti. Če je pri geografiji samoumevno, da znajo dijaki uvrstiti neki kraj ali državo na ustrezno mesto v atlasu in imeti na podlagi tega vsaj približno predstavo o tem, kakšen je ta kraj, kakšna je ta država, nam je ušel pri slovničnem delu jezikovnega pouka ta okvir nekako iz rok. Učbeniki so postali z tega vidika nepregledni, kar je logično, saj so učbeniki. Vsak učitelj pa je stvar reševal po svojih najboljših močeh. Sam sem prav zato letos izdal šolsko slovnico in sicer v posebni verziji za osnovnošolce in v posebni verziji za srednješolce. Kot nekakšen okvir.
No, in to, da po precej časa le imamo slovnico namenjeno prav tej populaciji, napisano od spodaj na vzgor, ne od zgoraj na vzdol, bo zagotovo vplivalo tudi na maturo. Kaj je torej treba v prihodnje spremeniti pri pouku slovenščine in kako naj to vzpodbuja matura? Dokler se učni načrt spremeni, verjetno se še nekaj let ne bo, bodo vsebine in način dela ostali bolj ali manj nespremenjeni. Še več, že zdaj predvidenega časa si bo zato treba vzeti za obravnavo realnih neumetnostnih besedil. Podlaga za to nikakor ne morejo več biti samo učbeniki, ker učbeniki realnemu življenju enostavno ne morejo in ne bodo mogli slediti. Za obravnavo besedil je tako nujna kombinacija nekega idealnega zgleda učbenikov z realnimi zgledi iz vsakdanjega življenja in časom za opazovanje in tvorjenje tovrstnih vsebin, torej čas. Jezikovni del mature lahko pri tem pomaga tako, da bo še večji poudarek namenil spretnosti razumevanja in interpretiranja realnih besedil na najvišji ravni in da nekoliko zmanjša poudarek na faktografiji teorije besedilnih vrst. Skratka, na tistem, kar se od časa do časa celo edino dijaki učijo. Tudi pouk slovničnih vsebin lahko ostane po obsegu nespremenjen. Moralo pa se ga bo v večji meri vse skozi združevati v celoti. Dijaki bi morali imeti vsak svojo slovnico, v kateri bi bili sposobni vselej poiskati mesto, ki rešuje določen problem. Podobno kot uporabljajo atlas pri pouku geografije. Da bodo vsa znanja vedno držali v glavi, ne moremo pričakovati. Možgani namreč delujejo na poseben način in naš trenutni način poučevanja slovničnih vsebin povzroči, naprimer, na koncu tretjega letnika srednje šole pri razčlenitvi neumetnostnega besedila v smislu slovničnih vsebin naslednji proces. Mi pa si želimo, da bi povzročil naslednji proces. Zato je slovnični priročnik kot nekaj stalno prisotnega pri jezikovnem pouku tako pomemben. Z učbeniki se lahko naučimo podrobnosti. S slovničnim priročnikom, ali pa vsaj s fotokopijo kazala, jih pa lahko umestimo v celoti. Poleg tega je zavest o slovničnem sistemu kot celoti in tudi o pravopisnem sistemu kot celoti zelo pomembna tudi z drugega vidika. Zato, ker pouk slovenščine ni samo pouk o slovenščini, ampak je tudi pouk o jeziku na splošno. Dijaki morajo pri slovenščini dobiti nek osnovni jezikoslovni aparat tudi za opazovanje drugih jezikov. Ne moremo si privoščiti, da bo aparat za opazovanje jezikov angleščina, da bo to nemščina. Mi
moramo biti izhodišče dijakom, da bodo opazovali vse ostale jezike. Zato bi bilo smiselno v pouk slovenščine eno ali dve uri na leto vključevati tudi protistavo določenih slovničnih značilnosti v slovenščini in v tujih in klasičnih jezikih. S tem ne kaže pretiravati. Ena do dve uri na leto je lahko povsem dovolj. Mora pa biti. V sodelovanju z Zavodom Republike Slovenije za šolstvo pravkar končujem ravno v ta namen narejeno primerjavo med jezikoslovnimi izrazi pri slovenščini in pri vseh jezikih, ki se jih dijaki učijo v srednjih šolah. Nekaj takšnih primerov sem vključil tudi na primer v svojo slovnico za srednje šole. In konec koncev že zdaj učni načrt in maturitetni katalog dopuščata takšna vprašanja, ki na vse zadnje tudi niso podcenjevalna do najsposobnejših dijakov. Pot pouka slovenščine, ki bi jo v prihodnjih letih moralo spodbujati matura, torej ni v kakih posebnih spremembah, ampak zgolj v smeri, da bi se namenilo jezikovnemu pouku tudi dejansko polovico ur in da bi v večji meri sledili tistemu, kar se z jezikom dogaja tu in zdaj. Samo če se bodo dijaki počutili zares doma v slovnici in pravopisu, bodo lahko res sproščeno in samozavestno tvorili svoja besedila. Ampak ne razumeti narobe, naj še enkrat poudarim, da ni tako pomembna količina znanja, ampak kvaliteta in utrjenost tega znanja in pa njegova umeščenost v celoto. Hvala. Torej, to so maturanti v največjem odstotku odgovarjali. Tako, zdaj pa prosim še kolego Šeklija, jezikovni pouk pri slovenščini v srednji šoli in razčlemba neumetnostnega besedila na splošni maturi. Jaz imam čisto postavim tudi izročke s sabo, tako da si potem lahko vzamete, da ne boste prepisovali, ampak sem kar jedan poslovnik za koordinatorje. Ja, dobro dan, pozdravljeni. Kot je že profesorica Krakar Vodo rekla, prej sem Matej Šeklij, sem z oddelka za slavistiko Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Tle sem pa zaradi tega drugega podatka, ki ga imate tudi na prosojnici. Govoril bom pa o jezikovnem pouku pri slovenščini v srednji šoli in razčlembi neumetnostnega besedila na splošni maturi. Torej, predstavljam tale drugo podskupino predmetne komisije za slovenščino na splošno maturo. Zdaj, zaradi pa mojih predhodnih se, ki je predstavljala tale knjižovni del, ne, in vam se sliši? Ne. Pravim, da predstavljam ta jezikovni del te komisije za maturo in tudi ta tudi tema je s tem povezana. Zdaj, kot vidite, bo tako tri moja zgrada tega prispevka ima najprej nek uvod o komunikacijskem pouku jezika
pri slovenščini srednji šoli. Potem pa bom v bistvu šel na to, kjer je kolega Ahotič končal, na jezikovni sistem srednji šoli in to na podlagi analize maturitetnih pol zadnjih 6 let tudi prikazal na primeru besedotvorja, oziroma najprej bo to, ko ste morali odpustiti doma sami. Najprej, ker ne bova po časa, ne zato. Skratka, najprej bi nekaj povedal o konvencijskem pouku jezika v srednji šoli. Najprej si ogledamo pravni okvir. Skratka, jezikovni pouk pri slovenščini v srednji šoli poteka v skladu z učnim načrtom in ocenjuje torej preverjanje tega, ne, kaj se dijaki naučijo, pa seveda je določeno s predmetnim izpitnim katalogom za splošno maturo in pa zakonom o maturi. Zdaj, strokovni okvir seveda jezikovnega pouka so seveda jezikoslovje v prvi vrsti, potem jasno jezikovna didaktika in seveda še vse ostale discipline, tako in psihologije in druge. Ampak, kjer imamo rečeno diplomo iz slovenščine, seveda se to osredinem predvsem na jezikoslovje in jezikovno didaktiko. Torej, strokovni znanstveni okvir je seveda jezikoslovje in sicer znanstvena jezikoslovna spoznanja, predvsem v slovenistiki, tudi širše v slovenistiki, da gremo širše, ne? In seveda indoeuropeistiki, tu velja predvsem za etimologijo, izvor, besed in to, kaj znamo je, da so indoeuropeisti večinoma avtori etimoloških stvarjev. Tu seveda se vedno zastavi vprašanje, ne? Stroka se je ni še zmenila, da se najprej izmenjujemo, pa mi že to prenesli v šolo. Skratka, v šolo naj bi prenesli, vsaj po mojem mnenju, tiste teoretične modele in etimološke pristope, ki so širše sprejemljivi in jih je mogoče delamo eno tako metaforo, ne, sedimentativno in, ne brez, in brez tektonskih premikov integrirati v teološko prakso. Skratka, imamo nekih lomov, ne, nekih novih teorij, novih slovenskih teknik, popolnoma novih teorij, kar se je dogajalo tudi v preteklih desetletjih jezikoslovja. Seveda, sonko zasodijo znanstvene jezikoslovne publikacije, temeljni jezikovni priročniki, to pomeni popisna slovnica, znamo, enojezične razlagane slovarje, etimološke slovarje, vzemo tudi jezikovni atlas, o tem ste slišali popoldne. Več teh deziderat so recimo zgodovinska slovnica, največje slovje, drugi slovarji prevzetega besedja, imamo slovar frazemov, povezljivostni slovar, sinonimni, terminološki, največji zgodovinski in vse ostalešnje. Zdaj, seveda, to mora iti v jezikoslovno prakso, in seveda jasno je, da se tu stvari poenostavljajo. Eno je znanstvena slovnica, opisna slovnica, potem je pedagoška slovnica in potem so učbeniki za jezikovni pouk slovenščine. Poenostavljanje je nujno, seveda, če ni tako zelo močno, da je skoraj že narobe. To je treba vseeno paziti, da poenostaviti, ampak še vedno tako, da je tisto zelo poenostavljeno še vedno strokovnega vidika spremljivo. Zdaj, pri razmišljanju o jezikovnem pouku torej v srednji šoli, v slovenščini srednji šoli, sem nekako se opiram na pouku književnosti, kjer Boža Krakar Vogel nekako govori o najmenjstveni recepcijski didaktiki, to pomeni predvsem to branje zmožnosti, in pa seveda o sistemski didaktiki, kjer seveda jasno morajo poznati tudi literarno obdobje, avtorje, pojme iz literarne teorije in seveda še česa drugega. Zdaj, za razliko od pouka književnosti je pouk jezika nekoliko inhibiran, če tako rečem, milo rečeno, za učni načrt. Namreč, za razliko od književnega dela, pri jezikovnem pouku tako rekoč nimamo vsebine. Imamo samo procesno razvojne cilje, nimamo pa kako reda. Če pri književnosti vemo, da moramo vedeti, kdo je bil pravi vid, da vemo, kdo je bil kamer, da poznamo župančo, če gre, kaj so nekaj tako naprej, pri jeziku tega ni. Kar pomeni, da je dejansko pri pouku lahko vse možno oziroma ni nič možno. Torej zelo široko zastavljeno, hkrati zelo neokrepno. Smo v času komunikacijske didaktike jezika, kjer
razvijamo predvsem sporozumevno zmožnost, v najširšem smislu seveda, to je tudi upoštevanje kulturno-družbenega individualnega konteksta, to je ono jasno. Želimo, da bi maturanti, dijaki znali sprejemati besedila, to potem seveda primerjamo v stikni polji dve čisto na začetku, nekaj pač sestavljeno izhodiščno besedilo in potem seveda tvorjenje ciljnega besedila o žadni nalogi. To je seveda vse, in to tudi potem dokumentirano, kako smo tega prišli v zakonodajni literaturi. Zdaj pa, druga zadeva pa seveda je jezikovni sistem in njegova besedilna raba, ki gre seveda neločljivo zraven. In sicer na maturi se predvide tudi poznavanje jezikovnega sistema po jezikovnih ravninah in seveda jasno iz besedila, iz rabe. Tu imate lepo. To so pa osrednji nalogi izpitne pole dve. Seveda ima vsak redni govorec jezika, tako tudi dijaki in maturanti, nek jezikovni občutek in čisto možno je, da večina nalog reši po jezikovnem občutku, da pretvori, preformulira, da izbere škarjansko podstav, da določi vse in tako naprej. To je čisto možno. Seveda stremimo pa, da poleg tega, da imajo, da okrepijo jezikovni občutek, seveda da tudi zavestno osvajajo jezikovni sistem in da ga v bistvu sistematizira, kot je bilo že prej povedano. Tako kot smo že slišali, manjka nam predvsem sistematizacija vsebin z področja jezikovnega sistema, ki so ga dobili v okviru humanističnega pouka z učbenika in poznanja. Namreč vsi si želimo, in jaz si zelo, zelo tega želi kot jezikoslovec, ki mi jezik in seveda tudi jezikoslovec veliko pomenita, predvsem to, da bi bil pouk slovenščini, jezikovni pouk slovenščini, izhodišče za jezikovni pouk tujih jezikov in seveda tudi potem klasičnih jezikov za tiste, ki so to odločili. Skratka, da bi res te pojave poznavali sistemsko in da bi prihajalo tega pozitivnega transfera znanja na pouk torej globalnega jezika in ostalih jezikov. Seveda je to še ta, ponavadi v učnem načrtu, tretja, zadnja ali pa prva kategorija, zavest o jeziku narodov in držav, ki se pa na maturi ne previja, je pa zelo pomemben. Je pa zelo pomemben, da je seveda treba, jasno, nujno, voliti in seveda, zdaj idealno bi bilo, če bi to lahko preverjali s takim besedilom, z izborom takih izhodiščnega besedila, ki bi to tudi seveda vsebovalo. To je potem tudi težava, kaj se pravi. Zdaj pri izbiri izhodiščnega besedila nekako se po inerciji komisija drži teh smernic, teh načel, ustrezne dolžine, čeprav vedno več glasov je, da so beseda predolga. Vsebinsko tako, da seveda zahteva razumevanje besedila na nekih višjih zahtevnostnih stopnjah. Tudi jezikovno mora biti dovolj zahtevno, da lahko dejansko sestavimo potem naloge, slogovno, da je slogovno postopko. Zdaj seveda, eni pravijo torej aktualno besedilo, zanimivo besedilo, zdaj kaj je zanimivo, kaj ni zanimivo, to je seveda precej relativno vprašanje. Aktualno pa seveda mora biti, ker nekako za naslednjo maturo so se poli sestavljali lani, tako da aktualnost je to zelo, zelo hitro vozi čas. Zdaj pa še nekaj pridigarskih mogoče elementov, besedilo z vplivansko vlogo, če želite, mislim, bomo kar tako rekli, a ne, skratka, pouk slovenščine v srednji šoli ni samo pripravljen splošno maturo. Jaz upam, da to res ni, Torej, ampak je kakovosten pouk slovenščine, torej jezikovni pouk, ki zahteva polovico ur za večjo barvo, torej samo omejeno povedati tega seveda je dobro rešena izpitna polja. Ker sem tudi sam učitelj, visokošolski učitelj, seveda zelo pogosto, zakaj moramo vse to znati, vse tega ni v srednji šoli. Vse, ko bomo učili, tega ni rabimo, seveda zakaj, pa ponovimo, torej kaj ti učitelj mora znati veliko več kot seveda učenica. In mora to znanje, ki ga ima ogromno znanje, ki ga pridobi na
kritično in seveda jasno občutljivo prenašati pedagoško prakso. To je zelo pomembno. In hkrati, seveda, je tle zelo zaželeno, da se v šoli od vseh teh možnih besedil, množice primerov in tako naprej, obravijo tisti, ki so nedvoljni, neproblematični, šolski primeri. Da ni, da se tudi potem jasno lažje, da ste zdaj za maturo ocenjali. Predvsem smo slišali diferenciacijo zahtevnosti. Seveda, vemo, da se splošna matura slovenščine pravi na enim zahtevnostnim ravni za 8 točk in je nekako prilagojena povprečnemu dijaku. Seveda si vsi učitelji na fakulteti želimo, da bi nam vi vzgojili bodoče študente slovenistike ali pa primerjalnega jezikoslovja, primerjalne književnosti. Absolutno bi bili zelo veseli, ampak seveda to je smiselno početi seveda, torej bolj zmožni dijake, motivirati pri pouku in dati kakšno razvirati, da potem sami razmišljajo, pogledajo in pokazajo kakšno priločen, jih napotiti in seveda jasno pri dodatnem pouku v šolskih danzih in tako naprej. Seveda je pri tem pomembno tudi to, da se učitelji permanentno izobražujemo, tudi sam se zdaj precej izobražujem, kar se tiče mature. In sicer jasno, to izobraževanje bi bilo, mislim, da mora biti sistemsko, usklajeno med različnimi inštitucijami, ki seveda so za to odgovorne, tudi imate nekaj tega dolgoročno črtovano, ne improvizirano, nekaj je za nekaj izobraževanje, kar rabimo dati nekaj, ne, zato je treba nekaj učne, torej bomo načrtovali za letos in seveda kontinuirano in obdati tudi stresno. Ja, zdaj pa še dve minuti, ne? A želite še naslednjo prosojnico, a ne? Ja. Spremenite spitne pole, želite? Ajde, končamo. Končamo, še enkrat končamo, zdaj čas. To ste tle, ne? In prav je, da ste zato tle. Skratka, to je pa zdaj tisto, kar komisija sporoča učiteljem. Izšel je nov izpitni katalog, predmetni izpitni katalog za splošno maturo za leto 19, ki je bil narejen pred leta 16, pred 3 leti. Izpitna pola 2 se v leta 19 piše še vedno 90 minut, toda pomembna razlika z rdečo, od 120 točk gre izpitna pola na 90 točk. In to je zdaj en tak zelo pomemben trenutek, kjer lahko premislimo, ko bi vaš čas dobivamo sporočila, da je izpitna pola predolga, vse preveremo, čeprav mogoče ne zgleda, ampak res vse preveremo, da bi jo morali skrajšati manj. In seveda je tudi zdaj vprašanje, kako skrajšati. In to je potem seveda predmet debate. Mi razmišljamo to si. Torej, zmanjšali, torej ohranjamo seveda, ohranjamo kakovost in tvoje, tem dvoma, ne. Skratka, vse, nič ne bo treba delati, še vedno isto, koncept je dober, to pomeni izhodiščno besedilo, ciljno besedilo, znotraj pa sprejemanje in potem jasno slovnica in pa popis. Zmanjšali bi število uvodnih nalog z področja sprejemanja besedila, na primer kakšno okoliščinsko nalogo bi lahko vrli vam, ne lahko vrli vam kakšno nalogo z področja razumevanja besedila, ki ima neko nižjo taksonomsko stopno razpišenja, ki je takega, seveda ne tisti, ki morajo povzeti. V tem smo slišali, kaj kako imajo na Koroškem oziroma v Furlaniji. In je seveda jasno ohranitev jezikovno sistemskih nalog z natančnimi jezikoslovno utemeljenimi navodili, ki omogočajo njihovo objektivno ocenjevanje. Zato bom odgovoren jaz, tako da čez 2 leti, ko bodo to, kar zdaj počnemo, kar počnem, zunaj, potem se lahko spravite na me. Zdaj, v naslednjem delu sem vam predstavil nekaj čisto, to se boste v tem povedali na izročkih, jezikoslovne postave poučevanja jezikovnega sistema v šoli, te boste videli, pogledal spodaj na vzgore na stol, različni obliki, glasovne, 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 zdaj to se recimo so imeli v tej polji težavo, kaj je že bil, zdaj že lahko govorim, to je nekaj čez pitno tajno.
Zigorja Bratuša oziroma Zelo Denfliserja, ne, potem je bil problem, ali to odgovarja doslovno, ali pa se je doslovnega odkonga jezika. Skratka, šel sem čez vse izpitne pole zadnjih 6 let in nekako analiziral v tem ena primeru besedne polja, kaj se pojavlja v izpitnem polju, kateri tipi nalog, ne, imate lepo analizirane. Tu vidite, piše M2014, to je leto mature, skozi ena je prva pola, naloga 12.1, tako da to imate vse na izločki. Torej, kaj se preverja, vidite, ne? Potem imam nekaj premislekov, recimo, da se več volil. Zdaj, gledajte gor, lahko gor gledate. Jaz sem učitelj, no? Ja, ali gledajte gor, potem niste, da pa vse je v listu. Da boste pozorili. To bodi poštovenji, gledajte za to. Ker potem imate pravo mnenje, ki so strokovne narave. Zdaj, pri izpitnih polah gleda, da se res vse po občutku da reši. Zadaj je res nekaj iz poslovna teorija. In ni vse prav, kar kdo napiše. Zato imamo tam tisto rubriko nesprejemljive rešitve. Ko smo ogromno debatirali na torej, na moderaciji, ne, in potem pri izobraževanju sodelavcev. Ne, pa, kaj pa če je to? Jaz imam to, a lahko poštevam to? Skratka, tlele je zadnje za poslove, to počnem sporočiti. Ne. Eno tako, da kaj je 60 vodeno? Ne. A je pisarje iz pisarje, ki je pisarje iz pisarje? Ne. Kaj je skarjska postava od sablje zob? Ne. Boste doma. Kaj je sestavljanje, kar me preganja? Sestavljanje, in potem seveda tisto vprašanje, ne, za par milijonov, ne, ali je skarjica postavi možno vse, kar pa upade na pamet. Ne. No, gledajte, tukaj imate zdaj en tak povzetek, skladnjskih podstav, iz jezikoslovnega in potem še upetost, da se otvorja v jezik in pa tudi jezikovni sistema, ne, pač mi umetno razsekavamo, ne, razne ravnine, pa to je vse povezano, nekaj politični pogled in seveda, hvala za pozornost. Imate srečo pravzaprav, da sem jaz nekje izgubila ključek, če ne bi imela še zdaj jaz tako pa bom se morda rajši oglasila v diskusiji in sicer s tezo, ki v mednarodno primerljive v evropskem literarnem okviru postavlja naš pouk književnosti tak, kot je na višjo raven. No, in torej dosežki, ki jih mi pričakujemo, so na 5 od 6 stopenj literarne zmožnosti. Kar pomeni, da že EO IPSO učimo kar po zahtevnem pogledu sistemske didaktike tekstu. No, več morda še v debati, zdaj pa bi predlagala 5 minut odmora. Ja.
Thank you.
To smo že. To smo že delali. To smo že. Ja. Ja. Ne, pravim, da oni rečejo, a to smo že, ne? To smo že, ja, to smo že slišali. Ja, sem vzela, hvala. A veš kaj, jaz sem čela še na tvojo cegansko žadurnico, pa jih še nikaj začnejo na sten tedu. In sem pa ja, samo odbila, da sem pa cedna možda. Sem se zmenila z njima, da so pisalni in polički. Pa sem pa še rekel, kaj škaj pa nekaj sem še prejšnjo noč na ten spešče ekskluzijo, što sem spela spet si odala. Pa sem pa celo noč zan še kodila za svet šole. Ja, se sem pa še školska pa škoči, ki je stala pa, ja veš, ampak... Ja, mislim, da je to zelo dobro. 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 Kaj imaš pa darinka ti to? Kaj imaš pa ti? To so tale, oziroma so. Aha, jaz tega nisem našla, samo tega. Tako? To bi pa jaz tako mi samo pokažeš. Kje so to? Spreče si so še. Ja. Pa še za sonjo vleče, še mislim da... Te od Bartolove to bi imela, ja. Thank you.
Torej se nekaj je te čas za zakon, za vaša vprašanja. Jaz sem ključek našla, vendar ga bom zdaj s tem že potila vzdušja radovednega in bom, če bo na koncu koga zanimalo, z tem, ko ste že vsega siti predstavila še nekaj na tem ključku. To je to primerjava različnih modelov literarnega pouka in od to izvirajoče smernice morda tudi za maturiteto. No, najprej prijetno se začne debata, pa ima kolega Matej še nekaj, še eno informacijo in kot vidite na publikacije in povedal. Torej sem bil povedal za vesti jeziku naše države, en tak je zelo, zelo majhno prispevek z moje strani, tu imate eno publikacijo Med Slovani o slovanskih jezikih, kjer imate en uvod, kaj so slovanski, kako se delijo, kako so ostali in potem še ena taka, torej osnovne sporazumevalne fraze v vseh jezikih. Tukaj je ta publikacija zdaj razstavljena. Skratka, nimam je za vse, bi pa prosil, če lahko z vsake šole eno vzamete in jo podate v knjižnico. Tudi je že kar naslov gor napisan, te je srednja ekonomska šola Ljubljana, ne vzame to. Se podpiše, da vemo, kdo je to dobil, no, če lahko potem daste v knjižnico in opozorite bolj zmožne dijake. Da, imate to v knjižnici, hvala. Hvala lepa. Zdaj je pa čas za vprašanja. Jaz mislim, da je bila najprej Tanja Svedeljak in potem Sonja. Vprašanje za gospoda Godca, ki je predstavljal zgodovinsko literaturo v Avstriji. Mene zanima teh 6 ur pouka jezika. To je na letni ravni, ali na mesečni, ali na tedenski? To ni nobenega zakona za teh fiks. To je interna informacija ene od profesoric, ki sicer je zelo zavzeta za to. Prevladuje mnenje, da na višji stopnjah se je... Obvladajo jezik, ne? In niti ni časa, so 3 ure pouka tedensko, a ne, od tega se šolsko leto za maturante konča pismo naprej, od tega treba vseh 9 besedilnih vrst ponoviti, potem so tu razne ekskluze, ki je na Goroškom ogromno, jezikovni tedni in tako naprej. In načeloma se samo pred šolskimi nalogami ukvarjajo izrazito se. Izrazito se. Verjetno bolj s temi, ne vem, s pravopisom pa skupiti. Te stvari se sproti, na te stvari se sproti upozarja v zvezi z domačimi nalogami, pa pri drugih izročkih, se pravi, da dejansko, ko gre za uro jezika, so nekaj kompleksnejša vprašanja, pa kaj, če je kaj osnovnega, pa da res učitelj zazna, da se skozi ponavljame. Ali to pomeni, da imajo pa prej, recimo pa več pouka jezika? Na nižji ravni, da, ker je zelo veliko otrok iz mešanih družin, jezik okolje pa nemščina. Se pravi, nižji gimnaziji pridejo z močnejšim nemškim predznanjem, večinoma. Tudi ni neznan primer, da je veliko teh dijakov, ko njihovi starši sploh ne govorili slovensko, samo njihovi stari starši. Oni receptivne zmožnosti do neke mere imajo, vse posebej za nekaj osnovni repertoar besed, in potem pridejo in so v bistvu enkrat vrženi v neko slovensko govoreče okolje za tistih nekaj ur, teda je več jezika, ja. Ampak od višji gimnazij naprej, no, ampak to mi je zelo zanimivo ugotovitev, da se v bistvu na tej višji stopnji izobraževanja pričakuje, da oni jezik obvladajo. To se v bistvu... To je fino, tudi pri nas. To se pričakuje od profesorja, da oni privedo do tega. Kar je pa resničnost, je pa nekaj drugega. Je pa druga zgodba, ja. Ampak tudi oni niso vse mogoče, ker to teh ur je res malo in čas res nekaj teče. Te besedilne vrste s temi se zdaj spoprijimajo, kot najbolje znajo. To je na nek način nekaj udaril in jih je presenetila in še vedno se niso vsi ujeli. Ja, verjamem. Jaz mislim, da so te besedilne vrste, ki ste jih vi navedli kot njihove, da so to tisto, k čemu bi morala tudi naša matura težiti in naš pouk
jezika, da so to tiste besedilne vrste, ki so dejansko življenjske, ki se pojavljajo v realnosti, ne pa neke, ki se jih učimo, zato ker pač so v učnem načrtu, v realnosti pa dejansko na ne naletimo. In se mi zdi ta seznam teh besedilnih vrst super podlaga tudi za naše razmišljanje o tem, kam zapeljati te naše besedilne vrste in seveda tudi zadnjo nalogo na maturi. Mislim, vidim, da tam kolegice iz Maribora pripimujejo, ker se o tem že res ogromno pogovarjamo. Fajn je bilo počakati, če to ani razmišljajo o spremembah, nekatere besedilne vrste na avstrijskem so zelo prekrivne same med sabo. Meni se zdi pa konstruktivna kritika njihovega sistema, da je izrazito kompetenčno slovenka, kar ne pomeni, da slovenski modeli, ko govorimo o jeziku, je neka druga zgodba, ker njihova besedilna vrsta so univerzalna. Primeren tako za jezik, kot za literaturo. Hvala Bogu, ne? Ker pri nas pri teh raznih pismih, ki piše na maturi, bi se dal marsikaj povedati. Ampak kar se pa tiče odnosa do literature, tega, kar mi želimo od bodočih izobražencev, tega, kar naj bi ljudje odnesli v gimnazije, ne? Je pa njihov sistem se mi zdi okrnjen za neko vsebino, ki pa jo, hvala Bogu, razvijamo in o kateri razmišljamo in ki je za tudi za slovenske dijake samoumevna. Pri njih pa ne več. Res ne več. Ja, ampak v bistvu, da ti prideš do teh kompetenc, moraš pa imeti odzadej, ne, neko osnovo, ki mora biti res trdna. V končni fazi, recimo pri jeziku, moraš imeti sistem, književnost moraš imeti, literarno vedno, literarno-zgodovinski sistem v glavi, da lahko potem ti iz tega razvijaš kompetence. Ne. Pri nas pa mislim, da smo preveč usmerjeni v kompetence, ne, tista baza, pa zelo pri jeziku, pa je to. Hvala lepa. Hvala. Hvala lepa. Mislim, da je zdaj kolegica Sonja Čopen. Jaz bi pa rada izkoristila to priložnost, zlasti pač to optiko, da se da primerjati slovensko maturo z italijansko pa avstrijsko. To se mi zdi tako zelo dragocen prispevek organizatorjev, pa seveda tukaj prisotnika. Tako da zdaj, če sem jaz prav razumela, gre v Italiji res za zahtevno maturo, tudi v Avstriji, ne, na teh koncih, da se v Italiji res ne želi reprodukcije, ampak samostojnost na vsak način, pa kulturno usmerjenost v Avstriji, pa tudi široko razgledanost, pa zahtevnost, če sem prav razumela. Pa tudi v Avstriji se mi zdi, če primerjamo z ocenjevanjem pri nas, pri slovenski maturi, širok raste, tako kot ste vi prej rekli, a ne, da so pač štirje kriteriji od vsebine, zgradbe, jezika, stoma, da so štirje kriteriji in vsak ta kriterij je razdeljen, če sem na hitro prav preštela na nekih 6 do 8 ravni, to pomeni taksonomske ravni oziroma kakovo znanja. Ne. Tako da to se mi zdi... Naštete so pojavnosti, ki naj bi ocenjevalec iskal besedilo in potem kljuka oziroma dodal točke, ker so in nič, ki jih ni. Tako, ja. Pa zahtevnost na ravni je tudi različna, ne? Točno so preproste, točno so pa zahtevni. Tako da zdaj, pri slovenski maturi seveda človek potem razmišlja, kje smo, kaj se lahko drug od drugega naučimo, tako da vzeli, kot druge strani, mi ste že rekli, da se tudi slovenske mature lahko na oni strani, ne? Zdaj, kaj pa mi lahko, jaz bi tukaj pri slovenski maturi, ko se razmišlja o nadaljni poti, o spremembah torej mature pri slovenščini, bi bila zelo previdna pri trditvi, da imamo pri nas tudi vse tri taksonomske ravni na maturi zastopane pri eseju. Zdaj, teoretično je to res tako, kot piše v maturitetnem katalogu, da imamo, da povprašujemo kandidate pri maturi tudi po tretji taksonomski ravni, torej najzahtevnejši, ampak, kot je bilo tudi rečeno, zaradi spremljevalnega gradiva, ki ga je na našem tržišču v trdni obliki in v vseh mogočih medijih res kar preveč. Zaradi tega se pri nas taksonomske ravni znižujejo in matura pristaja na reprodukciji. Tukaj se mi zdi, da moramo biti zelo pozorni
in mogoče v nadaljevanju izbirati za maturo neznana besedila, ali pa tako, da so pač predpisana besedila, da je širok nabor, pa se potem vzame katero koli besedilo, na katero pač učenci, kandidati niso povsem pripravljeni. Tako da bi se kazalo, po mojem mnenju, zelo izogibati reprodukciji na maturi. To se mi zdi pač ena taka točka, tako da hočem podati to na eni strani, na videzno smo na tretji ravni, praktično gre pa za reprodukcijo, torej za prvo ravno. Tako da to je zelo pomembna točka. Potem pri ocenjevanju gre za eno tako navidezno skladnost, to trdim zaradi tega, ker sem pri maturi od 1995 leta naprej in praktično in teoretično. Pri nas manjkajo merila, ker moramo pri ocenjevanju zelo ločiti med merjenjem znanja pa ocenjevanjem znanja. Najprej moramo postaviti kriterije, kaj se pričakuje, potem pa mersko lestvico, v kolikšni količini je potrebna taka in taka kakovost znanja. Tako kot smo tisti raster videli zelo na hitro na avstrijski strani, ne, je natančno napisano, koliko in kako dobro kandidat nekaj pozna. Tako da pri nas recimo neka skladnost, o kateri na maturi zelo pogosto govorimo, da smo ocenjevalci skladni med seboj, ta skladnost je navidezna. Zaradi tega, ker dva ocenjevalca dava na primer istemu eseju na vzkrižno oceno. En ocenjevalec da vsebinskemu delu istega eseja pri istih merilih veliko število točk, visoko število točk, pri jezikovnem delu pa nisko, drugi ocenjevalec pa obratno. In ko se zdaj in ocena je približno enaka, oba esej je dobil recimo v teh strani toliko pa toliko, enako število točk, ampak kakšna pa je res kakovost tega eseja? Ali je jezik dober ali vsebinski del? Kaj je zdaj dobro? Potem pa še naprej raziskava iz 13. leta recimo je pokazala, da se 10 ocenjevalcev pri uporabi istih meril pri istem eseju lahko razlikuje do 88%. 10 ocenjevalcev je. 10. Pri slogu gre za jezikovno pravilnost, ko imajo možnost ocenjevati jezik eseja od 1 do 8 točk in potem dajo od nič do 7 točk ali pa od 1 do 8 točk. 10 ocenjevalcev. Pri slogu